Posnetek ali katerikoli njegov del ne predstavlja naložbenih priporočil, naložbenega svetovanja ali nagovarjanja k investiranju. Vsebina je izobraževalna, osebe na posnetku pa svojo udeležbo ne priporočajo nobenega specifičnega produkta, storitve ali ponudnika. Imam trgovalni račun, imam nekaj denarja, začeti je pa težko. Ne, gledam zdaj 5 delnice, pa ena je predraga, druga je pretvegana, tretji se ne obetajo dobri časi, vsi pametni, da je treba naložbo razpršiti, jaz pa ne vem kako, pa še cajta nimam za to. Andraž, pozdravljen, imaš kakšno rešitev zame? Dobrodošel. Klasična težava, vsi se srečujejo z njo. Mali vlagatelji, veliki vlagatelji, mladi, stari, ampak si že kdaj slišal za ETF? VTF je ETF. ETF je Exchange Traded Fund. V bistvu gre za sklad, ki kotira na borzi, kot vsaka druga delnica. To je še en sklad, kaj? Ja, ampak tudi ne, ker obstajajo zelo pomembne razlike. Običajno glavna razlika je ta, da gre za pasivno upravljan sklad. To pomeni, da je košarica naložb, v katere vlaga ta sklad, vnaprej znana in določena. Ampak se prav z mojim premoženjem ne upravlja strokovnjak, ne? Za vaše premoženje skrbi strokovnjak, z njim pa aktivno ne upravlja. Ni ekipe strokovnjakov, ki bi določala strategijo, določala neke varovalne mehanizme, določala posamezno naložbo. Ta je vnaprej znana. In to bi bilo dobro, okay. Na dolgi rok super. V bistvu, kar dobim za to, da se odrečem tej aktivni ekipi strokovnjakov, so zelo nizki stroški. In za vlagatelje je to na dolgi rok zelo pomembno. Dobim tisto, kar prinaša trg. Ok, pojmo po vrsti. Indeksi. V kaj sploh vlagam? Indeks je vnaprej določena košarica z nekimi predvidljivimi merili in pravili in določen indeks je lahko na borzni trg, lahko je na geografsko področje, lahko je na posamezno panogo, razred sredstev, vsaka borza ima že svoj indeks. Se pravi, pa bom imel najboljše, krem de la krem. Tudi od krem de la krem so včasih kaj skisa, dobim tisto, kar je najboljše, pa tisto, kar je malo prenisko. Se pravi, postanem nek povprečnež ali je to zlata sredina? Oboje, ampak na kapitalskem trgu je to super. Ne moramo pričakovati, da zdaj bomo pa vsako naložbo pa 100% zadelali. Zmerom na kapitalskem trgu delamo tudi napake. In s tem dobim neko povprečje in v življenju je boljše imeti povprečne dolgočasne naložbe, pa zato malo bolj zanimivo življenje. Tudi če hit zaslužiš, hit lahko zgubiš. Ampak zelo pomembna stvar, stroški, vstopni, izstopni, kako je to pri ETF-ih? Pri ETF-ih ne poznamo klasičnih vstopnih ali pa morda tudi izstopnih stroškov. Kupijo se na borzi, kot vsaka delnica, to pomeni, da plačam trgovalno provizijo. Ta je odvisna od trga in potem samega posrednika, potem pa pri ETF-u, kot pri vsakem skladu, imam upravljalsko provizijo, stroške sklada in tako dalje. Zdaj, kot sem prej povedal, zaradi tega, ker gre za pasivno upravljanje, so ti stroški presenetljivo nizki. V bistvu dobiva na svetu že enega, ki bo 0,04%. V redu. Super, to je the best, ampak zelo pomembna stvar. Koliko sem pa fleksibilen? Od 1 do 10. Znotraj samega sklada nič, ta je zacementirano, to vlaga in je konec. Ampak pri izbiri samega ETF-a pa neskončno, več kot 10. V bistvu lahko zbiramo posamezno panogo. To zanima vesoljska tehnologija, avtomobilski proizvajalci, farmacija, trgovina, promet, transport, karkoli. Posamezno geografsko področje, celina, država. Žur? Ja. A lahko vložim v žur? Lahko. Kaj? Recimo, dava ETF, ki vlaga v prireditelje zabav. To je to. Ampak zdaj si me prepričal, hočem imeti ETF-e. Kako do njih? V bistvu, ko enkrat imamo trgovalni račun, pa imamo na tem telefonu tisto aplikacijo, lahko kupimo ETF-e na vsaki borzi. Tuji, tudi naši domači, povsod jih dobimo. In na tem telefonu imamo 2 aplikacije. Ena je trgovalna aplikacija za vlaganje, druga je pa za naročiti hrano. ETF se dobi hitreje kot pico. Ok, sicer sem že dobil kdaj slabo pico, ne? Ampak, kakor te razumem, se pravi, to je pica, ki jo naročim in imam gor salamo, sir, ananas, žele, bombone, origano, vse to. Vse. V bistvu dobim povprečje nekega trga, dobim čisto vse. In obstajajo vsa normalna tveganja, kolikor jih imamo pri vlaganju. Zato tistih zlatih pravil ne smemo zanemariti. Treba biti potrpežljiv, dolgo obdobje, pa seveda razpršitev. ETF nam omogoča, da za zelo nizke stroške te cilje dosežemo. Lahko razpršimo svoje sredstva na čisto vse. Se pravi, to nisem pica, ampak je golaž, sataraš, pasulj... Pa sladica. Pa sladica. Hvala za ta pojasnilo. Hvala.